Bliže se konec jeseni, Radomlje pa še vedno nimajo zmage na zadnjem mestu prve lige, tokrat so gostovali pri Velenjčanih. Potem, ko so knapi v prejšnjem krogu izgubili v Celju in prekinili serijo treh zaporednih tekem brez poraza. Prva akcija tekme za domače igralce, priložnost za Lotriča, ki je podal Glavina, pa je nekaj centimetrov zgrešil vrata gostujočega vratarja Ivačiča. Prvi polčas je bil precej izenačen, malo pravih akcij in strelov, tole eden izmed njih, 8. minuta in strel Šipka, nekoliko mimo vrat na koncu Lekot za goste. Še napad za Radomlje, poskus oddaleč je bil to za Baliča, ampak Radan tokrat brez težav žogo je uspel ujeti in ohranil mrežo nedotakneno. Sliko smo že v drugem polčasu, ko je streljal Eterović, izvajal prosti strel, dobra obramba Ivačiča, ki je bil dobro postavljen. Pravih težav tokrat ni imel, še napad za Velenjčane, izvrstna žoga pred vrata Lotriča, Eterović pa je preslabo streljal, Ivačič je zbral še eno obrambo. Napaka v velenjski obrambi, proti napad za ekipo Radomelj, Nunić je podal Jankoviću, priložnost za Radomlje in izvrstna obramba tokrat Radana, ki je rešil domača vrata. Potem pa akcija, ki je prinesla gol za 1-0, Dominik Glavina je zatresel mrežo in popeljal knape do prednosti. Podal je Vručina, Glavina pa je potrdil izjemno strelsko formo in dosegel zadetek v gostujočo mrežo. Na koncu še kot za Velenjčane, 82. minuta, podaja Grbiča. Grgič pa je zatresel mrežo za 2-0 in odločil tekmo, povišal prednost in zabil še zadnji žebelj krsto Radomelj. V 82. minuti je padel tudi končni rezultat, Ruda Radomlje 2-0, pomembna tekma in zmaga domačih in še en poraz za goste. Pa ovdje u Slovenskoj ovoj vaše ligi nema lake tekme. Sigurno svaka je teška i Radomlje je to pokazalo. U slovenski ligi ni lake tekme, svaka tekma je teška. To so pokazale tudi Radomlje, že u prejšnjem krugu ko so namučili Maribor. Proti njim se je teško razigrati. Tudi mi smo imeli teško delo u prvem polčasu, imeli so nekaj nevarnih napadov. O polčasu pa so fanti upoštevali navodila, igrali smo visoko, pritisnili smo na njih in bilo je vprašanje časa, kdaj jim bo padla koncentracija in kdaj bomo prišli do golov. Izpostavil bi rezerviste, ki so dali nekaj tempa in živahnosti, Vručina in Grbič sta celo podala za oba gola. Tri točke nam veliko pomenijo, zdaj spet igramo doma proti Krškemu, ki je naš nekakšen dolžnik, bili smo boljši na obeh tekmah, ampak oni so odnesli tri točke. Tako da pričakujem nedvomno izjemno zanimivo tekmo. Vola, Grbić i Vručina. Tako da ova tri boda nam mnogo znače u nastavku. Imamo i sljedeću tekmu ovdje protiv Krškog, koji je na neki način naš dužnik. Možda smo ih u obe tekme nadigrali, ali su oni uzeli bodove, tako da će biti sigurno interesantna tekma, ali ja očekujem novu pobjedu Rudare. Ja, dobro smo igrali do prejetega gola, imeli svoje priložnosti, nažalost ih nismo iskoristili in to je Rudar kaznoval.